Da znanost postaja najmočnejši dejavnik razvoja sodobne družbe, najbrž ni nobenega dvoma več. Vprašanje pa je, kako jo umestiti v različna družbena okolja, v ekonomske pogoje, politične prioritete in tako naprej. Pri tem obstaja sicer vrsta načinov in pa metod, kako znanost, znanstvene dosežke, zakonitosti, načini znanstvenega mišljenja predstaviti najširši javnosti, a okolje samo narekuje, kako izbirati optimalno pot. Doktorica, profesorica Saša Novak, vi ste sicer raziskovalka na Institutu Jožef Stefan, ste pa tudi iniciatorka serije Znanost na cesti. Za kakšno serijo v bistvu gre? Znanost na cesti je serija poljudnoznanstvenih predavanj, ki se odvijajo v mestu med ljudmi, se pravi javnosti, namenjena so javnosti. In v tej seriji pač predstavljamo dosežke in izzive slovenske znanosti splošni javnosti. Kako se je vsa stvar začela? Začela se je v bistvu lansko leto spomladi, ko se je začel na veliko govoriti o zmanjšanju sredstev za znanost. In takrat so nas pravzaprav začeli tudi vabiti na ulico, na proteste. Ampak kot je že profesor Vito Turk zadnjič rekel, znanstveniki ne stavkajo, znanstveniki ne grejo na cesto, ampak grejo ven. Zato tudi se je nekako zgodila ena taka akcija, ki smo jo poimenovali Znanost na cesti, znanje in ideje na prepihu. Ja, znanost ni sicer porinjena na cesto, ampak hoteli smo biti proaktivni, rekli smo, gremo med ljudi, recimo na cesto, pripovedovati, kaj počnemo, zakaj je znanost koristna za družbo in za gospodarstvo, in opozoriti, da znanost je, znanje je na prepihu. Serija pa poteka v živo, kar seveda je dodatna privlačnost lahko za tako za nastopajoče, kot tudi za udeležence. Ne? Ja, kot ste rekli, znanost se pravzaprav odvija marsikje. Jaz sem naredila en tak pregled, kje se še govori o znanosti in je tudi objavljena na naši spletni strani. In sem ugotovila, da kar nekaj takih stvari je, se pravi imamo na radiju in na televiziji kar lepo oddaje, nekaj jih je, no. Na spletu se dogajajo stvari, obstajajo tudi predavanja po Ljubljani in tudi drugod. Mi smo hoteli to nekako dopolniti s tem, da smo v, kot pravimo, v 3D, smo v živo, pripeljamo znanstvenike med ljudi in omogočimo tudi pogovor. Se pravi, prvo, kar je pogovor, srečanje znanstvenikov z javnostjo, oziroma javnosti z znanstveniki, krati pa tudi potegnemo v ta dialog novinarje, medije in na ta način poskušamo izboljšati tudi komunikacijo med mediji in znanstveniki. Tam je en nesporazum, ena globelja med nami, mi govorimo svoj jezik, novinarji od nas pričakujejo drug jezik, no in na znanosti na cesti se na odru znajde ta novinar in znanstvenik, ki sta že prej, se že prej srečata in se in skupaj pravita pogovor oziroma predavanje, ki poteka še vedno ob prosojnicah. In nekako na ta način bolj izpilita jezik, v katerem govorita, oziroma v katerem znanstveni govori, in se na ta način pač bolj približa jeziku, ki ga razume javnost in ki je tudi bolj zanimiva. Čeprav najbrž vseh znanstvenih resnic, postopkov in tako, je težko predstaviti javnosti, se poznate tisti rek, ne, da ni kraljevske poti do filozofije. Ja, večina znanstvenikov bo trdila in med njimi sem seveda tudi jaz, ne, da je znanost zelo težko povedati na zelo enostaven način, pa še vedno dovolj strokovno. Ampak obstaja tudi nasprotna resnica, ki pravi, da če nečesa ne znaš povedati na enostaven način, potem tega preprosto ne razumeš dovolj. To smo v zadnjem času večkrat slišali. Na tem najbrž je nekaj resnice. Ne? Tako da, ja, mislim, zakaj sploh to početi? Zakaj javnosti predstavljati znanost? En razlog, zakaj smo s to zadevo začeli, je bilo spoznanje, da znanost nima ugleda v družbi tako, kot bi si želel, in zato tudi ne javne podpore. Treba se pa zavedati, da v bistvu tudi odločevalci izhajajo iz te iste javnosti, ko pridejo na položaj in se pogovarjajo o razdelitvi sredstev v različnih resorjih.
ravno tako premalo vedo o znanosti, če jim premalo o njej povemo ali pa če jo povemo na nerazumljiv način. In potem razdelijo sredstva tako, kot pač jih in stanje je tako, kot pač je. Zato pač ja, znanost je smiselno predstavljati tudi na način, ki je sicer to pa seveda za raziskovalce težko, na način, ki je bližji in bolj razumljiv javnosti, širši javnosti. Spravi, da je to bil tudi eden od recimo ožjih ali globljih razlogov pri Sateni, da ste začeli s to serijo Znanost na cesti, za katero bi lahko rekli, da je že kar postala blagovna znamka Satene. Ja, sliši se fino. Ja, Satena je nekako prepoznala, oziroma v Sateni smo se nekako strinjali, da imamo raziskovalce tudi en del krivde za to, za ta premajhen ogled znanosti in za to, da pač ljudje ne vedo dovolj, zakaj smo zdaj koristni in kaj smo koristnega za to družbo naredili. In zato smo se v Sateni odločili, da začnemo s to akcijo. Sprva smo bili previdni in smo pač naredili samo en cikel dogodkov, da bi videli, kako se bo izšlo. No in potem smo ugotovili, da je stvar vredna nadaljevati in smo šli naprej. Lansko leto spomladi smo najprej gostovali v galeriji Kresija, kar nam je omogočila mestna občina Ljubljana. Takrat smo dogajanje predstavili tudi v Resnici na cesto, postavili smo zvočnike in televizijo obrnjeno na cesto, tako da so ljudje mimoidoči lahko spremljali dogajanje v galeriji tudi od zunaj. Ugotovili smo namreč, da ne samo v raziskovalne inštitucije, javnost težko stopa tudi v galerije in take prostore, ki se jim zdijo malo posvečeni in zato smo jih na en način tako vabili med nas in smo jih tudi precej privabili tako. No, potem smo se pa jeseni predstavili, zdaj smo v kavarni Union, s tem je tudi nekak dogodek dobil značaj Cafe Scientific in zato zdaj vabimo na skodelico znanosti. Vmes smo bili pa še dvakrat na prav zunaj, prav na cesti, pridružili smo se na oči raziskovalcev dvakrat zaporedoma in tudi tam smo bili deležni kar nekaj pozornosti. Tako da zdaj, ja, Satena goji te dogodke in se je odločila s tem nadaljevati, tako da upajmo, da se bo stvar res še bolj prijela in postala še bolj prijazna javnosti. No, rekli ste, da seveda obstaja premajhno razumevanje ali poznavanje širše javnosti glede znanstvenih dosežkov znanosti, dela pri znanstvenikih in tako naprej. Vi kot znanstvenica in raziskovalka na Institutu Jožef Stefan, kaj menite, kje obstaja razlog, da je znanost tako rekoč res manj poznana, da ima širša javnost nekoliko manj zanimanja za njo. Da ne govorimo o tem, kar ste mimo grede omenili, a ne, da strukturne politike se tudi malo ali premalo posvečajo recimo temu področju. Lahko bi recimo zato krivili medije, to bi bilo najlažje, ne? Pa bi rekli, da pač se znanost premalo pojavlja na televiziji, radiju, v časopisih, oziroma da se pojavlja samo takrat, kadar izgleda, da v znanosti nekaj narobe. Ampak v bistvu, kot sem že prej omenila, sem naredila pregled in tako zelo malo, spet ni res, da je recimo na televiziji ob precej nemogočem času, ali pa ne nemogočem, skratka ne najboljšem, no, da smo redko uvrščeni, so novice sveta znanosti redko uvrščene v tako imenovan prime time, ampak to se mi zdi, da se v zadnjem času izboljšuje. Samo mislim, da moramo tudi raziskovalci pogledati vase in si priznati, da pravzaprav se mi pa verjetno vsem premalo s tem ukvarjamo. Zakaj? Večinoma se pač, zdaj mi govorimo o znanosti, ampak govorimo v zaprtih krogih, govorimo o znanosti v svojih dosežkih na konferencah, v pač tako imenovanem konferenčnem jeziku, ki ga ohranimo tudi potem, kadar smo mogoče pa le povabljeni pred kamero kaj povedati. Ohranimo torej jezik, ki je javnosti in medijem nezanimiv in nerazumljiv. Se pravi, verjetno je na naši strani ta odgovornost vsaj deloma, ali pa tudi na naši strani ta odgovornost, da naše dosežke približamo na tak način, da bodo medijem zanimivi in jih bodo posredovali brez... Ja, tukaj je en nesporazum med nami tudi. Ne?
kadar ohranimo tako imenovan konferenčni jezik, pogosto potem nujno pride do nekega prevajanja in tukaj se lahko informacija ali zgubi ali potvori in odtud potem prihajajo recimo slabe izkušnje raziskovalcev, ki se raje v taki komunikaciji v bodoče izognejo. Ne? Zato je verjetno boljš, da znanstvenik sam pripravi informacijo tako, ki bo medijem dosegljiva, razumljiva, oziroma jo kar direktno prinese v javnost. In to je naloga znanosti na cesti. Se pravi, mi pridemo direktno med ljudi in z njimi direktno govorimo. Lahko nas lahko tudi kaj vprašajo ljudje, ker imamo prvi del snemamo, tako da je stvar dosegljiva tudi na video lectures. Potem pa, ko se kamera ugasne, pa pride do veliko vprašanj iz publike. No in še tretji del tega dogodka, ki je neuradno se ponavadi zgodi in sicer pogovor na koncu, ta klepet, kjer se pa še kakšen nesporazum med mediji in raziskovalci zmanjša ali pa razčisti. Ja. Satina je združenje naravoslovnih in tehničnih intelektualcev. Ne? Tudi v tej smeri izbirate teme, o katerih govorite v seriji Znanost na cesti. Ja, na začetku, v prvi seriji, smo res se pretežno posvečali samo naravoslovju in tehniki. Potem smo pa ugotovili, da bi bilo pa fino znanost pravzaprav predstaviti širše, tudi zato, ker med drugimi področji obstajajo tudi zelo atraktivne teme, ki ljudi pritegnejo. In tako smo ob sodelovanju povabili tudi družboslovce in predstavnike iz medicine, zdaj pa planiramo tudi predavanje na temo humanistike. Tako da znanost ima veliko področji in mi se nameravamo še v bodoče lotevati vseh. Kaj pa menite o razgovorih, o tistih temah, ki sodijo, bom rekla, bolj v območje družboslovnega oziroma humanističnega polja? Seveda, tu obstaja namreč mnenje, podkrepljeno z nekaterimi analizami, da si javnost dobrih analitičnih razlag z tega področja, ne, in pojasnevanj družbenih razmer, ki zajemajo tako humanistiko, družboslovje, pa včasih tudi tehnično in naravoslovne teme, javnost si tega, kar želi. Namreč, vsa obstoječa medijska ponudba je preveč površna, tako analize, pogosto tendenciozna, da bi zadostila željam po objektivni razlagi. Razmišljajte kaj o tem, ko in kako naravoslovci čutite oziroma zaznavate to tematiko. Ja, jaz kot raziskovalka moram priznati, da družboslovnih tem pri svojem delu recimo ne pogrešam in mislim, da večina naravoslovcev in tehnikov ali pa raziskovalcev z drugih področji najbrž tega ne pogrešajo tako zelo. Pogrešam pa kot državljanka, ker se mi zdi, da družboslovje bi moralo in zna posešti aktivno v delovanje te družbe, ki zadnje čase deluje, kot da je manj zgubljena. Tako da ja, mislim, da je njihovo udejstvovanje, javno udejstvovanje prepotrebno in bi bilo koristno. Čim se pa kot raziskovalka ukvarjate? Ja, moje glavno oziroma širše raziskovalno področje so materiali. Poleg biomaterialov se ukvarjam predvsem z razvojem materiala za bodoči fuzijski reaktor. No in to je tudi pravzaprav področje, ki me je pripeljalo do promocije znanosti. Namreč zadnjih 10 let se ukvarjam z razvojem materialov za fuzijski reaktor in to pomeni, da sem že 10 let vključena v Evropski fuzijski program. In naj mengrede omenim tudi, da bo spomladi, mislim da marca, bo Slovenska fuzijska asociacija slavila 10. obletnico. No in ko smo asociacijo ustanavljali, smo morali tako kot vse evropske fuzijske asociacije tudi mi imeti predstavnika za informiranje javnosti na področju fuzije. In tako sem po sklepu, po nekem mogoče na ključu, kaj vem, prevzela poleg naloge za razvoj materiala tudi nalogo tako imenovanega Public Information Officerja za Slovensko fuzijsko asociacijo, torej predstavnika za informiranje javnosti. In to mi je odprlo, oziroma to je pravzaprav v veliki meri prispevalo na moje nadaljne razmišljanje o
znanosti nasploh. Namreč to je povzročil, da sem se v veliki meri družila z drugimi predstavniki, evropskimi predstavniki te mreže informatorjev in nekateri so res polni enih idej in izkušenj in izmenjava teh izkušenj in idej je pripeljala do tega, da sem začela tudi jaz opažati, da v Sloveniji na to temo naredimo premalo. V Slovenski avtomobilski asociaciji smo se temu precej posvetili, smo potem tudi dobili kar za nekaj let v upravljanje in vodenje evropsko potujočo fuzijsko razstavo, projekt se je končal, mislim, da letos poleti. No in tudi to nam je prineslo, pa meni osebno prineslo ogromen enih spoznanj, kako ljudje reagirajo na znanost, kako jo je dobro ali pa kako jo je slabo predstaviti. In mislim, da je bil to eden tistih ključnih momentov, ki me je pripeljal do tega, da pravzaprav, ko nekaj veš, moraš to znanje deliti naprej. Ne samo tako kot pri materialih, ko razviješ nekaj narediš, napišeš članek, greš na konferenco in to znanje posreduješ. Tudi na področju promocije znanosti sem hotela v bistvu svoje znanje posredovati naprej in ga koristno uporabiti. Tako da to je bil še en motiv, oziroma to je bila pravzaprav osnova mogoče za akcijo, začetek akcije Znanost na cesti. So te promocije drugot, recimo, ker ste rekli, da delujete v Združenju Evropske asociacije, bolj utečene te promocije znanosti, recimo v drugih državah, s katerimi pač vi sodelujete? Ja, razne države počnejo vse mogoče. Nekateri imajo Science Days, potem imajo, ne vem, razno razne dogodke organizirajo. Imela sem na zadnjem sestanku Public Information Networka predstavitev Znanosti na cesti, tega projekta in moja nekaj sem zelo dobre pohvale požila. Projekt se jim je zdel unikaten in celo prišla je ideja od kolegov, da bi jo razširili tudi v druge države. Ja, se pravim, vsak to počne na svoj način. Res pa je, da imamo tudi na svoj način rešeno financiranje tovrstne dejavnosti. Recimo, bili smo na sestanku in pogovarjali smo se predstavniki za komuniciranje oziroma s predstavniki pisarn za komuniciranje v Švici, v EPFL-u, v ITRU, v CERN-u in tam se pogovarjajo seveda o promociji znanosti na popolnoma drugačen način. V večjih skupinah, z jasno strategijo, mislim, da ta del mogoče pri nas še manjka. Ampak imamo pa, mogoče ravno zato, ker nimamo utečenih strategij, pa pravzaprav kar dobra ideja, tako izpadne na koncu, ki so vedno dobro sprejete in so nas tudi kot dobre organizatorje promocije zato tudi zbrali kot izvajalca Fusion Expo, fuzijske razstave. Kakšne teme pa načrtujete v prihodnje? Recimo, s čim boste javnost zintrigirali? Ja, zdaj program za leto 2015 pravkar pripravljamo. Lahko omenim recimo, da bomo govorili o zeleni energiji, pa o onesnažilih v hrani, pa imeli bomo temo o keramiki v času nanotehnologij. Veliko zanimivih tem bo, mislim, da bomo ohranili, upam, da bomo ohranili lahko sredine večere za znanost na cesti. Imamo pa še nekaj drugih akcij v planu, poleg teh, no tudi moramo omeniti, da v preteklosti se tudi nismo ukvarjali samo z predavanji, poljudnoznanstvenimi predavanji v Kavarni Union, ampak imamo tudi druge akcije. Recimo v preteklem letu smo v jeseni organizirali eno delavnico, znanost pred mikrofonom, s katero smo pač hoteli ugotoviti, kje je problem v tej komunikaciji z mediji in smo ga tudi zelo hitro prepoznali. Potem smo imeli natečaj za najboljšo fotografijo z področja znanstvenega raziskovanja. Dobili smo kar nekaj lepih prispevkov in spet smo lahko ugotovili, da pravzaprav znanost ni nekaj samo suhoparnega in se da v njej najti tudi veliko lepega in zanimivega. Zdaj načrtujemo tudi januarja en natečaj za najboljšo znanstveno zgodbo. Pri tem bi radi pritegnili predvsem mlade raziskovalce, da bi svoje ideje in svoje raziskave se potrudili povedati, napisati tudi na bolj zanimiv način, manj suhoparen način, ki bi bil javnosti bolj dostopen. Tako da idej za prihodnost je še veliko.